Aluminij je vsekakor že znal zagreniti življenje Ljubljančanom v minuli sezoni, ko je Mihael Klepač tukaj po lepi akciji Kidričanov dosegel takrat edini gol in Olimpijo nekako pahnil v situacijo, ko so se morali krčevito boriti na to vse do tiste, lahko rečemo, finalne tekme s Celjani. Korun je krenil podaja na Bogdo Finka, Fink takoj s predložkom. Prišel do selekcije Aluminija do 19 let in na to se preselil v Derby County na otok, kjer je seveda piril svoje nogometno znanje. Zdaj pa kot Aluminija, tam priložnost in Aluminij do vodstva. Petek pa je bil strelec z glavo v kazenskem prostoru in Aluminij je takole o prvi pravi lesni priložnosti, torej izkoristili so dobro tole podajo iz kota. Krefel je bil podajalec, tudi on nekdani član Zmajev. Fink s predložkom. No, zdaj pa tam nevarnost, strel proti vratom, brani Janžekovič, tam je malce spodrsnilo. Elšnik, Ivanovič, to je položaj Ivanoviča, to so njegove poteze. Ivanovič in brani tam Janžekovič, to da ušla je žoga vratarju. Spremembe bo bolje rečeno, ni Mujana, ni Čarmaka, niti Netinla Pečnika, zdaj priložnost. Kakšen dober odbitek, prav gotovo lahko. Takole je Krefel, to žoga leti na drugo vratnico. Krefel, sprožil je Krefel in brani zdaj tam. Savič, Vomberga, Ivanovič, padel je tam Vujadin Savič. Fink strelom, tokrat sicer malce je ekipi, iz katero je tudi on osvojil že naslov državnega prvaka leto, vsekakor si želi to doživetje ponoviti. Predložek Ivanoviča, žoga je bila precej zavrtinčena, Pungaršek škaricami ne gre. Olimpija pa bo morala biti malce bolj fleksibilna, no in tukaj je gol za izenačenje na 1-1. Vujadin Savič, no tudi branilec Olimpije je danes zatresel mrežo. Kakšno veselje tam ob robu igrišča. Ja, to je gol, ki so ga danes, glede na vse težave, komaj čakali Ljubljančani, da se otresejo malce tiste nervoze. Kakšno idejo ima v svoji desnici Džerlek, takole Džerlek, tam je bil Kadrič pri strelu. Pa Korun skače, nevarno je, tole je Roko Prša sprožil proti vratom. Ivanovič, še vedno Ivanovič in gol Ivanoviča! Tukaj je zdaj padel gol Đorđeja Ivanovića, številka 11 v letošnjem prvenstvu. Na zadnji je zatresel mrežo v Sežani, Taboru v 26. krogu. Ivanovič do Elšnika, Elšnik takole hitro zdaj žoga Korun na drugo stran, tam je Fink, ali bo tokrat našel tam Vombergerja, tako je. Krefel Prša, nekoliko hitreje žoga od noge do noge, tudi pri Aluminiju, Pečnik do Krefla in tam je zaplaval prazno Žigan Frelih in kaj bo zdaj tukaj, tudi nekaj navijaškega, tistega virtualnega utripa. Zdaj pa je tam zavrela kri v Saviču, zdaj popuščajo živci, poglejmo še enkrat, tukaj zdaj gori tam v Stožicah, polno je nervoze, tam pa so živci popustili pantalonu in tukaj bo zdaj imel seveda z obema pomočnikoma Roberto Sonponis precej dela, tam tudi glasen Korun. Najprej mora zdaj seveda vse skupaj pomiriti Ponis. Pantalon so popustili živci, pa seveda tudi nekaterim nogometašem Olimpije. Kar nekaj jih je bilo. Korejec Kim bo vstopil, ko bo to dovoljeno. En nov napad, pa tam zdaj pod prekrškom Boači in zdaj 11 metrovka. Zdaj pa je Ponis pokazal na belo točko. Tukaj bomo tole pogledali še enkrat. Tako mora biti z nogama na črti in Krefel je pripravljen. Krefel je v drugo smer in pesem tam seveda po prejetem golu.
Frelik se je podal v svojo levo, Krefl poslal žogo v drugo smer in Aluminij do izenačenja na 2-2. Strelec gola. Pa preko meri Ivanovič. Goran, danes smo videli, da tudi za vodilno ekipo ni lahke tekme. Vse ni lahke, se to se ve, da ni lahke tekme. Tako da malo smo trpeli, malo smo na začetku dobili tak brezvezen gol, ampak kaj ćemo, potem smo se vrnili v igro, pa penal. Gremo naprej. Na koncu je bilo nekaj mejnih situacij, agresivnosti, nekaj prerivanja. Kaj ćemo, to je pač, puls se dvigne, tako da to je tu čar nogometa. Tale točka pred zelo pomembnim tednom, ki sledi, bo kaj dodatnega pritiska zaradi tega pred Domžalami, Mariborom. Pa ni, vse smo bili -3, smo +5 in smo prvi na lestvici. Oskar, težka tekma, marsikaj smo videli na tejle tekme, kako ste jo videli živeli? Ja, dva različna obraza naša, prvi polčas zelo, zelo konkreten, čvrst blok, dobri prihodi, drug polčas smo se malo preveč potegnili nazaj, preveč svobode pustili Olimpiji, ki je to izkoristila, ampak pokazali smo karakter, nismo se predali do konca in mislim, da danes glede na vse prikazano remi posebno zaslužimo.